Tik pred zdajci smo vendarle dobili novo zdravstveno ministrico, istočasno pa ostali brez kmetijske in podnebnega. Stavček se maje tudi ministrici za javno upravo. Vlada skupaj z levičarskimi aktivisti med tem izkazuje izrazito totalitarne težnje, podira se Pax Rusika, Armenci pa bežijo. Gledate Odmev tedna, dogajanje pa bova tokrat za vas komentirala Peter Mrše in Rok Frelih. Rok, pozdravljen znova v našem studiju. Lep pozdrav. Torej, če začneva kar z dogajanjem, ki je zaznamovalo praktično celoten teden. Začelo se je v ponedeljek z nedolžno manifestacijo, ko so organizatorji pohoda za življenje postavili 190 zastavic v spomin na pred rojstvom zaradi postopkov splava umrle otroke in še isti dan je bil ta spomin tudi grobo poteptan. Poglejva, kaj se je dogajalo. Ja, naša človekova pravica je, da izrazimo svoje mnenje. Mi tudi. Aha, sem ne z uničevanjem naših stvari. Se ni uničevanje, se jih lahko date nazaj, če bomo Policija. Policija. Kasneje se je izkazalo, da je ena izmed deklet, ki je teptala zastavice, Sara Štiglic, svetovalka predsednice republike, ki je zaradi tega z njo tudi prekinila sodelovanje v podporo Sari Štiglic oziroma proti predsednici republike, pa se je postavil velik del civilne družbe, tako vladne koalicije, kot tudi del profesorjev. Je v Sloveniji pravzaprav spomin na nerojene otroke prepovedan, kako se ti videl to dogajanje? Ne bi rekel, da je prepovedan, ampak če pa kdo izrazi, recimo, spoštovanje do umrlih nerojenih otrok, bo pa skoraj da zagotovo, da rečem, doživel pogrom z strani te progresivne aktivistične sfere. Zdaj, Sara Štiglic očitno meni, da je splav pomembnejša pravica od svobode govora. Vabilu v oddajo Vroča tema, kjer bi to podrobneje pojasnila, se je izognila, je pa nastopila v oddaji 24 ur zvečer, pogleda si, kaj je povedala. Da pač tukaj ne moremo dati pravico do svobode izražanja pred pravico, osnovno človekovo pravico, se pravi pravico do splava. Se mi zdi, da pač oni svojo komunikacijo, svojo propagando veliko bolj posegajo v naše ženske temeljne človekove pravice, kot smo mi posegle s to akcijo. Veste, osnovna človekova pravica je pravica do življenja. Se pravi, da vsaki obstaja, da se rodi, da ima, da lahko izkusi lepoto življenja. No, pri nas očitno ne bi bilo dovolj kontrolirano okolje, ji pa odgovarja potem Urban Šifrar, ne, novinar, pogleva, kaj pa je on povedal. Glih s takim arogantnim odnosom, takim dušebrižniškim, mi v bistvu uničujemo življenja, ne. Torej, pravica do splava je po novem osnovna človekova pravica, tako saj razumeti svetovalko predsednice republike, nekako smisli, da je pravica do življenja, pravica do svobode izražanja tista, tako, ki je osnovna. Tako. Se motim? Tako, z mojega vidika je pravica do življenja pomembnejša pač od pravice do splava. Vidimo pa, kako tukaj ta leva aktivistična sfera si ustvarja nek nov svet, nek nov red, neke svoje vrednote prodajajo za univerzalne, za osnovne, čeprav to niso. Žal pa temu v veliki meri sledi tudi družba in s tem neka moderna miselnost, ki prežema praktično celotno naše življenje. No, zdaj, zanimivo, ne, ta kakšen spin je nastal okoli te zgodbe, recimo Nika Kovač je bila med prvimi, ki se je odzvala, med drugim gre za, se pravi, predsednico sveta oziroma vodjo sveta za boj proti sovražnemu govoru. Ne. Ona je pravzaprav postavitev zastavic označila kot nasilje, njihovo rušenje pa pravzaprav kot nek civiliziran, human način protesta proti temu. Zdaj, zakaj? Ne? Ker naj bi zastavice opozarjale na to, da gre pri splavu za smrt nerojenega človeka in s tem, čeprav organizatorji tega niso nikoli posebej komunicirali, ne, pri ljudeh pride do miselnega procesa, da če gre pa pri splavu za smrt otroka, potem je splav torej nekaj slabega. Ne. Zdaj je torej, pravzaprav smo blizu nekemu miselnemu zločinu kot deliktu nekih totalitarnih sistemov. Ha, zdaj, če govorimo o miselnem zločinu, da, ker se pomikamo proti neki diktaturi liberalizma, kjer je dovoljeno samo eno mišljenje,
odmikamo se stran od pluralizma, ni dovoljeno misliti nekaj drugega, kar si tista družbena večina, ki trenutno narekuje neka moralna načela, ki naj bi danes veljala, če so ti ljudje proti, se tega pač dejansko naj ne bi smelo misliti. Žal. Zdaj, pozitivno vlogo nekako v te zgodbi je odigrala nekoliko nepričakovano predsednica republike Nataša Pirc-Musar, ne, kar pa je po eni strani zanimivo, pa je, da se je recimo odzvala tudi profesorica FDV Metka Mencin-Čeplak, ne, ki je potem označila zadevo pravzaprav kot za, da ne vidi nobenega vandalizma v tem dejanju. Pogleda si morda še te dve izjavi. Tudi če se o določeni temi drug z drugim ne strinjamo, sem prepričana, da lahko to svoje nestrinjanje izražamo na dostojen način. Zato toliko bolj razumem reakcijo teh mladih žensk, ne, ki so na miren način, nikomur niso odrekale pravico do izražanja mnenj, tukaj ne vidim nobenega vandalizma. Torej, profesorica na FDV ni videla v tem posnetku, ki smo ga v začetku oddaje pokazali, nobenega vandalizma. Podobno se z njo strinja tudi premier Golob, ki je podprl Saro Štiglic. Pravi, da je to nek način izražanja mladih, ki je drugačen, ne, in da je bilo to pravzaprav pogumno dejanje, kako si premier lahko privošči nekaj takega. Tu gre za neko nižanje standardov. Na drugi strani pa je gospa predsednica, moramo vedeti, ona je pravnica, ona je dejansko pogledala na to problematiko skozi neka pravna očala, ki zagotavljajo neko pluralnost, neko svobodo govora, neko prisotnost tudi drugačnega mišljenja, medtem ko drža gospoda Goloba in pa nekaterih profesorjev in ostalih pač tudi aktivistov, pa dejansko kaže na to njihovo revolucionarno logiko. Samo naše je dobro, samo naše lahko velja, vse ostalo pa je treba poteptati in uničiti in na vse zadnje. Vandalizem je bil prisoten in tak pristop bi bilo treba obsoditi. Zdaj, uničevanje nekih zastavic, ki so tam simbolno spominjajo na te nerojene otroke, definitivno je vandalizem, ki se ga nekateri lahko privoščijo. Po drugi strani pa ti isti ljudje govorijo, da je recimo nošenje nekih transparentov ali pa molitev, da je to psihično nasilje, tiho nasilje ali kako je rekla neka, nekako več. Sistematično. Sistematično, tako. To so dvojna merila, ki v današnji svet ne bi smela spadati. Še dve zadevi bi pokomentirala na tem področju, ne, sicer izkazalo se je nekaj, ne, imamo pravzaprav profesorje, ki učijo prihodnje generacije, ki sporočajo, da to ni nasilje. Imamo vodjo sveta proti sovražnemu govoru, ne, ki sporoča, da je pravzaprav nasilje postavljanje spomina. Tudi preostala dva, recimo, člana posvetovalne skupine pri predsednici, ne, sta bila eden izmed njiju sin te profesorice, ki je pravzaprav se tukaj agresivno izpostavila, drugi pa svetnik gibanja Svoboda. Torej, pravzaprav nam vlada izrazi to enoumje, kar se tiče raznih institucij v tej državi. Ne? Definitivno. Predsednica sama pač izvira iz nekega levega okolja in so ji take ideje blizu in upam si sklepati, da je tudi kadrovala po svojem ideološkem ključu, kar pa se je na vse zadnje se ni izkazalo za dobro. Upam, da bo v prihodnosti bolj pluralna, da bo bolj uravnotežila nekako krog teh svojih ljudi in samo na tak način lahko postane predsednica vseh Slovencev, kot je obljubila ob nastopu. No, zdaj ima priložnost, ne, eno članico tega posvetovalnega odbora je odslovila sama, dva sta potem protestno izstopila potem, torej zdaj ima nekako tri izpraznjena mesta, kamor lahko imenuje nove ljudi. Eno stvar bi še pokomentirala in sicer Urša Cankar je v oddaji Vroča tema opozorila na še en zelo pomemben vidik tega vprašanja. Zavedati teh besed, tudi recimo beseda splav, kaj beseda splav pomeni? Da greš ti z nekaj drvami čez reko. To nič ne pove o tem, kaj se z otrokom v resnici zgodi. Da otrok umre nasilne smrti, nehumane smrti. In jaz mislim, da moramo uporabljati besede, ki niso na njihovem zelniku zrasle.
Se torej dovolj zavedamo pomena besed, ki jih uporabljamo? Ne? Na to opozarja Urša Cankar. Ne zavedamo se. Zakaj? Zato, ker gre v tem primeru predvsem za zakrivanje dejanj za neke lepe besede. Gre za olepševanje, recimo, to je tako, kot bi umoru rekli oduzem, ne vem česa, ali recimo po kazenskem zakonu. No, sej, likvidacija, tako, ne, recimo, neutralizacija nasprotnika. Ne, onesposobitev in tako naprej. To so vse besede, ki so uporabljene. Besede so pomembne, ampak moramo se zamisliti, za temi besedami pa se pa spreminjajo vrednote, ki jih naša družba ima, ta proces pa ne gre vedno v pravo smer. Ja, podobno se kaže recimo tudi pri evtanaziji, ki se jo kot dostojanstvena smrt, kot lepa smrt in podobno. Ne? Oziroma, če greva na nekoliko naslednje teme, ne? Ko govorimo o denacifikaciji Ukrajine, o čemer bova spregovorila proti koncu, oziroma v naslednji točki, ne? Rekonstrukcija vlade, ko pravzaprav govorimo o menjavi dveh ministrov, ki jih je premier odslovil, gre za ministrico za kmetijstvo Ireno Šinko in pa ministra za naravne vire in prostor Uroša Brežana. Pogleda si najprej, kaj je o teh menjavah povedal oziroma kako jih je poskušal ubraniti podpredsednik Gibanja Svoboda in minister za Slovence v zamejstvu in po svetu Matej Arčon. Pri predsedniku je pomembno, da dosega cilj. Je ciljno usmerjen in mu dejansko te stvari ne jemlje tako s čustvi. Predvsem pa si zada cilj, naloge in je, kot rečeno, zahteven do svojih podrejenih. Skratka, ministrica Šinko naj bi uradno pravzaprav letela zaradi neobveščanja o pesticidih v slivah, ki so prišle, neuradno pa nekako zato, ker je Golobovi spremljevalki Tini Gaber šlo v nos, da ni podprla spornih členov zakona o zaščiti živali, pa je podprla odlov nutri, ne, podobno Brežan je podprl odlov medvedov in tako naprej. Uradno se mu sicer očita neučinkovitost pri poplavah. Zdaj, ministra res, da nista bila pretirano učinkovita, pa vendarle se nekako ne moremo znebiti občutka, da gre za posteljno kadrovanje, ali si videl, kako drugače to? Zdaj ne vem, ali ima Tina Gaber sama kakšne interese v politiki glede kadrovanja, zakaj bi ona to počela, ali je to samo, da drži svojega moškega v pesti, ali pa morda vpliva nanj po nareku nekega ozadja, ki stoji za njo. Tega ne vemo. Definitivno pa ona je vzvod, ki vpliva na predsednika vlade in zelo verjetno tudi na kadrovanje. Zdaj, zakaj je letela ministrica Šinkova, tako kot si rekel, v končni fazi govori se, da se je postavila preveč na stran kmetov, ki jih nekako ni v tej Golobovi sliki, v tej viziji prihodnosti, spomnimo se, bomo jedli manj mesa, prepoved protestov praktično in tako naprej. Po drugi strani, minister odgovoren za sanacijo po poplavah dejansko ni bil učinkovit, dvomim pa, da bo kdo kaj boljši. No, na njuni mesti zdaj prihaja ta nekdanja premijeja. Ne? V šali bi lahko rekli za kmetijstvo minister Serpentinšek in za podnebje ministrica we just need time, we don't need money. Ne? Morda še to, ne? Kot zanimivost, ne? Premijer Šarec, ki je vrgel puško v koruzo, je zdaj minister tako za puške kot za koruzo, torej očitno to ključna kvalifikacija oziroma ne, je to ta učinkovitost, ki jo zagovarja gospod premijer. Očitno je Šarec usposobljen, izobražen, kompetenten tako na področju obrambe kot na področju kmetijstva. Malo spominja na Karla Rjavca, ki je bil multiminister od okolja, obrambe in še česa. Vemo pa, da dejansko ne gre za kakšne usposobljene kadre, tudi politično. Če pogledamo in Bratuškova in Šarec, sta bila politično že odpisana lika, pa sta sedaj postala dvojna ministra, brez kakršnih koli kompetenc na svojem področju. To je nekako bizarno in ne vem, kako si lahko Golob tako kadrovanje privošči, je pa res. S tem agresivnim kadrovanjem se nekako gradi lik Goloba, Sončnega kralja, nekoga, ki ni za nič kriv, krivi so ministri,
v končni fazi povemo, realno je za dobro delovanje odgovoren predsednik vlade, sam, ampak on sedaj z neko dimno zaveso kadrovanja odvrača pozornost od, recimo temu, neučinkovitosti celotne vlade in pa lastne nesposobnosti. No, nekako mu je sliko pokvarila ministrica Šinkova, ki ne namerava podpisati odstopne izjave, podobno kot recimo je to naredil minister Danijel Bešič Loredan, pa tudi minister Brežan. Ne? Torej se bo dala razrešiti v parlamentu, kaj lahko pričakujemo v tej parlamentarni razpravi? Nič kaj drugega kot razrešitev, razprava zna biti pa zelo prazna in brezpredmetna. Ker vemo, ministrica bo odšla zato, ker se je Golob ali pa tisti, ki kadruje dejansko, so se tako odločili in je pa res, da gre tu za nek last stand ministrice, ki se ne pusti kar tako manipulirati. Zdaj, Šarec in Bratuškova bosta začasna ministra, ne, zaenkrat očitno premier še nima nadomestnih ministrov za Brežana in Šinkovo, je pa tih pred zdajci, lahko rečemo, ne, 13. oktobra se mu izteče skrajni rok, ko lahko opravlja mesto začasno, recimo gospod Golob, ne, mesto ministra za zdravje. In tih pred zdajci smo zdaj dobili novo zdravstveno ministrico, to je Valentina Prevolnik Rupel, dozdajšnja državna sekretarka. Ne, 3 mesece smo čakali, da smo na koncu dobili državno sekretarko. Kaj nam pove ta, bom rekel, to dolgo čakanje, da smo na koncu, recimo, tresla se gora, dobili pa miš. To veliko pove o učinkovitosti, ciljni usmerjenosti Goloba in pa njegove vlade. Praktično te vrline so neobstoječe. Ne vem, zakaj je do tega prišlo tako pozno. Lahko samo ugibam, vemo pa, da zdravstvo kot tako, kot sistem predstavlja neko zlato jamo za finančne mahinacije. Ne bi rad kakorkoli obtoževal ali pa kakorkoli čudno namigoval, ampak drugega razloga za pozno vzpostavitev nekega reda v tem resorju ne vidim. No, vsaj naklonjenost zdravniških organizacij načeloma ministrica ima, kar pa težko rečemo za še eno majajočo se ministrico Sanja Ajanović-Hovnik. Najprej je šlo za potovanje v New York za 33.000 evrov, 15 dni, 4 kolegice so šle z njo in mož, ki si je sicer načeloma stvari plačal sam. Ne? Potem pa še bolj sporno, torej dodeljevanje sredstev na javnem razpisu za nevladne organizacije. 300.000 evrov je dobila organizacija njene prijateljice, potem se je izkazalo, da je tudi njeno nekdanje podjetje, ki ga je podarila materi, sumljivo udeleženo v deljenju odstotkov nekaterih drugih razpisnih prijav, ne, kar se je sicer potem kasneje umaknilo, ko je zadeva prišla v javnost in ministrica se vse bolj zapleta. Recimo včerajšnji Tarči smo lahko slišali, da kar generično podpisuje dokumente, ki jih prinesejo njene službe. Poglejmo si to izjavo. Iz katerega izhaja, da je ministrica zavajala, ko je trdila, da ni vedela, da se je na razpis ministrstva prijavil inštitut njene nekdanje poslovne partnerke Kaje Primorac. To je nekaj, kar se podpisuje generično, se posipan s pepelom, ni prav, vem, da ni prav, ampak še enkrat to nič ne pomeni. Torej, imamo ministrico, ki podpisuje, ne da bi vedela, kaj dejansko podpisuje, ne, hkrati se pa pogovarja o plačni reformi in pa vedno bolj zapleta, interpelacijo zoper njo so vložili tudi v SDS. Lahko ta ministrica to sploh preživi, čeprav jo Golob še vedno podpira? Ministrica to definitivno lahko preživi, morala pa bi odstopiti sama. Sama od sebe, pika, tu se nimamo kaj pogovarjati. To je stvar neke minimalne politične higijene. Zdaj, po drugi strani, če pogledamo, interpelacija ima, mislim, da zelo velik odstotek možnosti, da ministrica ostane. Pri teh njenih mahinacijah bi bilo bolj modro, recimo, kot je predlagal, mislim, da Tonin sejo Knovsa, recimo, mogoče preiskavo parlamentarno ali kakorkoli in potem, da bi te izsledke predložili organom pregona, da bi ministrica dejansko kazensko odgovarjala. Interpelacija pa v končni fazi zelo verjetno pomeni rešitev ministrice, ker Golob ima na vse zadnje takšno večino, da čeprav
so mogoče v koaliciji določena nesoglasja glede sporne ministrice, se zna zgoditi, da bo ostala in njena karjera bo ne glede na te nehigienične stvari, ki jih počne, bo v končni fazi rešena. No, ob tem dodajva še to, ne, da je koalicija pravzaprav glede te ministrice vse manj enotna, pravi, da so njene afere boleče in da puščajo slab priokus. Ne. To je vsekakor res. Ampak za stabilnost same Golobove vlade in pa ministrico osebno, ta priokus nima kakšnega večjega vpliva, kazensko verjetno ne bo odgovarjala, politično bo zelo verjetno preživela, tako da se nimamo kaj sekirati zaradi tiste bolečine. Po zaključku snemanja oddaje smo izvedeli, da je Sanja Ajanović-Hovnik odstopila z mesta ministrice za javno upravo. V čustvenem pismu premijeju je navedla, da je s svojim ravnanjem posegla v obstoječa razmerja, ki so si jih nekateri v zadnjih 10 letih oblastno vzpostavili. Kot stopil je pozvalo več organizacij, vse do konca pa naj bi uživala zaupanje premijeja Goloba. No, ob tem dodajmo še to, da se utegne stavček zamajati še kakšnemu ministru, zaenkrat uradno o tem še ni govora, se pa že marsikaj govori. Je pa med tem odstopil generalni državni tožilec Drago Šketa, on zaradi vožnje pod vplivom alkohola. No, v medijih pa se je razumela hvala, češ kako je z visoko integriteto torej odstopil in kako je pokazal, no, torej visoko integriteto javnega uslužbenca. Je to res visoka integriteta ali smo v politiki že tako nizko padli? Nizko smo padli. Gospod Šketa je postopal, kot bi vsak odgovoren državljan moral, sprejel je odgovornost in ne vem, ali je to res tako velika stvar, da zaradi tega postaneš ljubljenec medijev, povzdigovan v oblake in tako naprej. Se mi zdi, da ni to nobena hvalevredna poteza, pač pa je čisto normalna. Bi bilo pa zanimivo, če bi si, veliko se je govorilo tudi o nekih spornih postopkih, ki jih je gospod Šketa v preteklosti kot tožilec izvajal. Mogoče bi bilo zanimivo, če bi se mediji bolj poglobili v to njegovo zgodovino, kot pa ga hvalili zaradi čisto nekega normalnega dejanja. No, med tem pa naraščajo migracije, ne, migrantski val ne popušča. Nažalost, nekaterih pa migranti iz Slovenije načeloma večinoma potujejo naprej, zato koalicijska večina državo poziva, naj sprejme integracijsko strategijo, da bi pri nas zadržali čim več migrantov. To je sprejela koalicijska večina v parlamentu. Gre torej za še eno obljubo nevladnikom sprejemanje migrantov? Ja, vemo, da nam primankuje kirurgov, primankuje nam inženirjev, mogoče mislijo, da bi s temi migranti lahko to nadomestili, ampak glede na realno stanje je takšno govorjenje popolnoma nesmiselno. Vidimo, kaj se dogaja v ciljnih državah. Slovenija zaenkrat ostaja tranzitna država, vidimo, kaj se dogaja na Švedskem, vojne med tolpami, kriminal in tako naprej. Vidimo, da že Nemčija varuje nekatere, ponovno uvaja nadzor na nekaterih svojih mejah, ki so v bistvu notranje meje EU-ja. Schengen torej ne deluje. Ne vem, zakaj zdaj, po letih izkušenj, ki so pokazale, da migrantski valovi ne prinašajo za družbo ničesar dobrega, bi pa naši veljaki radi te ljudi zadržali tukaj. Kirurgi in inženiri načeloma ne prihajajo po gozdni meji. Ne? Recimo temu. Je pa v Evropi med tem sprejet kompromis glede migracij, ne, ki je nekako moteč tako za skrajno levico kot za bolj desne politike. Ne. Na desni jih moti predvsem razporejanje migrantov v primerih krize, ne. Na levi pa pravzaprav vračanje tistih, ki jim ni odobrena želja oziroma zaprošnja za azil. Kako pomemben kompromis pravzaprav je in ali lahko to reši Schengen, ki se pravzaprav pospešeno ruši v zadnjih dneh? Težko, ker Schengen ne trpi zaradi političnih odločitev, ampak trpi, ker ga je operativno nemogoče vzdrževati. Zdaj to razseljevanje in pa vračanje migrantov potrebno, to, kar Evropa potrebuje, je vračanje in pa ne sprejemanje nadaljnih migrantskih valov. Z razseljevanjem se kaj dosti rešilo ne bo, ker roko na srce naj se še tako grdo sliši. Neki migranti iz tretjega sveta so recimo
z nekimi konzervativnimi Poljaki, popolnoma družbeno nekompatibilni, zelo verjetno bo prihajalo do konfliktov, če bo do tega množičnega razseljevanja po Evropi res prišlo. Rešitev je na koncu v vračanju in pa, da se v izvornih državah reši problematika, ki te ljudi žene v Evropo, v ciljne države. Seveda, ti ljudje si zaslužijo dostojno življenje, zaslužijo si lepši jutri, ampak s prihodom v Evropo tega ne bodo dobili, na koncu bomo trpeli tako Evropejci, kot pa oni sami. No, trpljenje pa se dogaja tudi v Armeniji. Pravzaprav lahko govorimo o nekem razpadu tako imenovanega ruskega miru, Pax Rusika. In sicer začel se je pravzaprav ta razpad z vojno v Ukrajini. Nadaljuje pa se v konfliktih, ki jih vidimo po drugih delih, predvsem v zadnjem času, med Azerbajdžanom in Armenijo. Azerbajdžan je osvojil Gorski Karabah, ki je bil do zdaj večinsko armensko poseljen. Tudi imela je tam nadzor pravzaprav Armenija oziroma avtonomna republika Arcah, ki se je zdaj razpustila. Večina Armencev pa je pribežala v Armenijo. Kaj se dogaja v Karabahu? Dogaja se tisto, kar si je Azerbajdžan že desetletja želel, se pravi integracija Gorskega Karabaha in pa etnično čiščenje Armencev. Čeprav naj bi obljubljali integracijo in tako naprej, mislim, da tudi strani Armencev ne obstaja kakšna močna volja po integraciji v azerbajdžansko družbo. Vidi pa se popolna nesposobnost mednarodne skupnosti, da bi preprečila etnično čiščenje, na vse zadnje. Prihaja točno do, sicer ne v takšnem obsegu, zaenkrat, če ne moremo govoriti o genocidu, ker ne gre za neke množične poboje in tako naprej, govorimo pa o etničnem čiščenju, se pravi sprožanju begunskega vala, preganjanju tam živečih Armencev in tako naprej. In kot sem rekel, mednarodna skupnost je v današnjem času popolnoma nesposobna zagotoviti neke oziroma preprečiti takšna dogajanja. Če je to Turčija počela z Armenci dobro stoletje nazaj, v tistih, recimo temu, divjih vojnih časih je bilo to nekako, je šlo lažje skozi kot pa danes. Zdaj, ali je to na plečih mednarodne skupnosti kot celote, ali je to na plečih Rusije, da bi to preprečila. Rusija, vsekakor to spada to območje v interesno sfero Rusije, ampak Rusija si trenutno ne more privoščiti stopiti še v en konflikt v Ukrajini in ne kaže dobro. Pax Rusika pa dejansko razpada z mnogimi konflikti, s pečimi ali pa aktivnimi, imamo tukaj poleg Armenije, Karabaha, imamo Gruzijo, imamo Moldavijo, se pravi Pridnestrsko republiko, Fergansko dolino, na koncu Čečenija, ni tako stabilna, kot bi si marsikdo želel. Rusija je vsekakor teh konfliktov ne more več obvladovati, imperij ni več imperij, ampak samo še neka bleda senca stare ruske slave, po drugi strani pa v tem prostoru Rusijo se bolj nadomešča Kitajska s svojim kapitalom, tudi Iran in Turčija imata neke svoje interese in tako naprej. Zdaj, zanimivo, Armenija je bila močen zaveznik, oziroma se je zelo zanašala na Rusijo, bila je del tega ruskega NATO, če lahko tako rečemo, tako, ko je poklicala tako na pomoč, Rusi niso prišli, kar je nekako pomemben znak. Zdaj se nekako orientira proti Evropi in Evropa danes, ko je pravzaprav vojne že konec, ko je Azerbajdžan zasedel vsa ozemlja, pravzaprav napoveduje odločno pomoč Armeniji. Kaj lahko od tega pričakujemo? Nič kaj dosti, ker kot veliko krat povem, geografija je neizprosna. Armenija ima dve močni sosedi, ki je ne marata. Evropa pa je geografsko neposredno ne meji na to območje, da bi ga lahko efektivno ščitila. In hkrati potrebuje azerbajdžanski plin na mesto tako, ruskega. Tako. In Armencem se ne obeta nič kaj lepa prihodnost. Ukrajina, kakšna je situacija na tem področju, torej ob koncu jeseni, zdaj nekako vstopamo v zimski čas, kako daleč je situacija glede ofenzive in kaj lahko Ukrajinci pričakujejo pravzaprav od te zime? Ofenziva poteka nekako po tistih ustaljenih, počasnih, zelo počasnih tirnicah.
Nekje vidimo tudi že Rusi določene majhne koščke ozemlja pridobivajo nazaj. Je pa Ukrajina zelo aktivna v ruskem zaledju, se pravi predvsem obveščevalna in pa diverzantska dejavnost. Tu je Ukrajina uspešna nad pričakovanji. Bo pa počasi čas, da se razmisli o smiselnosti neke na čase brezglave ofenzive, kajti vse bolj se zdi, da pri ofenzivi, proti ofenzivi, da gre tu bolj za politično odločitev, kot pa za neko taktično ali pa strateško utemeljeno potezo. Ukrajina bi mogoče rajši kot v napad prišla v fazo branjenja, tudi v veliko manjšem obsegu ofenzivnega delovanja bi lahko še zmeraj imela pobudo na bojišču in s tem vezala nekako, narekovala tempo tudi delovanju okupatorja. Čas je, da se razmisli o smiselnosti in pa o obsegu te potekajoče protiofenzive. In zagotovi morda tisto obljubljeno orožje, ne, ki ga Ukrajina še vedno čaka. To pa je tista rana Zahoda, ki obljublja, predvsem Evropa je tukaj storila premalo in Ukrajinci so ostali praktično brez orožja, brez streljiva težkih kalibrov. Rok, hvala za komentiranje v današnjem odmevu tedna. Mi, spoštovani gledalci, pa si pogledamo, kaj je še odmevalo v preteklem tednu. V Benetkah je avtobus zapeljal z viadukta domnevno zaradi slabosti voznika in zgrmel v globino. V nesreči je umrlo 21 ljudi, še 15 jih je huje poškodovanih. Benetke so že razglasile 3-dnevno žalovanje. Jedrsko elektrarno Krško bodo začasno ustavili, ker so zaznali povečano puščanje primarnega sistema v zadrževalnem hramu, kar pa naj ne bi imelo vpliva na okoliško prebivalstvo, zaposlene ali naravo. Kdaj bo elektrarna znova delovala, še ni znano. Državni zbor je zavrnil predlog dolenjskih županov, ki bi Rome in ostale uspodbudili, da otroke pošljejo v šolo. Za predloge so zbrali preko 30 tisoč podpisov, v koaliciji pa so prepričani, da bi Rome rajši kot sprejemanjem socialnih transferjev v naturalijah v šole privabili z izgradnjo vodovoda, elektrike in cest v načrno zgrajena romska naselja. Znova narašča število okužb s COVID-19. Infektologe že skrbi morebitna preobremenjenost bolnišnic. Stanje še ni tako resno kot leta 2020 in 2021. Skrbi pa predvsem kombinacija COVID-a, respiratornega, sincicijskega virusa in gripe. Še marsikaj se je dogajalo ta teden. Uprava RTV Slovenija je predstavila razmere v hiši in krivdo zanje zvalila na pretekle vodstvo, ki zdajšnje postavlja na laž. Stranka Nova Slovenija je predstavila pogled na dogajanje v državi, v ZDA pa se znova kaže, da definanciranje policije pomeni porast kriminala. Znova se oborožuje Japonska, gospodarsko kleca Nemčija, predstavili pa smo tudi razmere po volitvah na Slovaškem o vseh teh temah. In še marsikaterih drugih smo pisali in še vedno pišemo na portalu domovina.je, kjer so vam poglobljene analize, zanimivi komentarji in druge vsebine, pogosto prosto dostopne, marsikatero izmed njih pa tudi zaklenemo, kajti enostavno delamo za vas in živimo od vaših naročnin, ne od kapitala ali kakšne politične stranke. Zato vas vabimo, da naše delo podprete in omogočite tudi v prihodnje, tako da se na portal domovina.je naročite. No, brezplačno pa se lahko naročite na naš YouTube kanal, da ne zamudite naših prihodnih vsebin. S svežim pregledom tedenskega dogajanja se znova vračamo prihodnji teden, kjer se vidimo v odmevu tedna. Do takrat pa nasvidenje.